Kako si pomagamo pridobiti spet normalno razdaljo med prsti na nogah? Zaradi nošenja čevljev so prsti na nogah dostikrat preveč utesnjeni in nastaja lahko ukrivljen nožni palec oziroma hallux valgus. Vsem vajam za stopala lahko dodamo en preprost prijem, ki mu lahko rečemo kar stojko handshake. Se pravi, da se rokujemo z nogo. Doma pa lahko nosimo tudi nogavice na prste, ki so kot nek prikupen korekcijski pripomoček, ki nam ves čas držijo prste na distanci. Tole so ene take nogavičke, ki so prav luškane. Sicer jih nimam v spletni trgovini, vendar jih lahko vseeno naročite pri meni. Se pravi, lahko nosite čez dan takšne nogavičke ali pa še dodatno delate rokovanje z prsti na nogah. Takole, postavite prste rok, med prste na nogi in razgibavate. Po noči pa si lahko nadenete takšne posebne nogavičke z distančniki za prste, ki izgledajo takole. Delate vaje ali spite z njimi.